Dober večer, spoštovani gledalke in gledalci. V nocojšnji oddaji Pokličite župana, bolje rečeno županjo, se bomo preselili v občino Semič, kjer se že ves oktober vrstijo prireditve in drugi dogodki v počastitev občinskega praznika. V studiu pozdravljam županjo občine Semič, Polono Kambič. Dober večer. Dober večer tudi vam. No, preden pa steče najin pogovor, želim povabiti vas, dragi gledalke in gledalci. Naša brezplačna telefonska številka 0803456 vam je na voljo, da zastavite kakšno vprašanje županji, kaj pohvalite ali pokarate, poveste. Skratka, oddaja poteka v živo iz preprostega razloga, da damo možnost in priložnost vam, da zastavite kakšno vprašanje ali kaj drugega vaši županji. No, če naši telefoni še ne zvonijo, vem, da v občini Semič, ki ne sodi med največje, nekako ta stik med županjo in občani je sicer dokaj pristen, zelo blizu ste si, kaj? Seveda, občina Semič je tako velika ali pa tako majhna, da je ta stik med občani lahko skoraj vsakodneven ali pa vsakodneven, ni problema priti do mene. Celo boljše je, če se iz oči v oči pogovorimo. Zraven povabim tudi sodelavce v občinski upravi in problem lahko zelo hitro rešimo, če je seveda rešljiv, če je v naši moči, tako da vedno sem na razpolago. Je pa dobro, da se ljudje tudi nekoliko najavijo, da si potem lahko vzamem vsaj pol ure časa, če že ne več, da res ga namenim njim. No, ta mesec se pa še posebej srečujete na vrsto dogodkov, ki jih ste jih pripravili, jih pripravljate v počastitev občinskega praznika. Že sam pogled na program aktivnosti v tem mesecu kaže na to, da imate v semiški občini resnično veliko društev in da ste vsem dali priložnost, da se predstavijo v tem mesecu. Prav gotovo. V Semiču je preko 50 društev, nekako 56 različnih društev in ko je konec leta, kar je tudi nekako oktober, že obeležuje nek zaključek leta, se ta društva tudi predstavijo, imajo pač svoje turnirje, svoje dogodke, svoje prireditve in ravno v sklopu občinskega praznika je teh največ, nekateri pa tudi potem novembra v sklopu praznovanja jeseni se še pridružijo. Ja, nekako zaključite to praznovanje občinskega praznika s praznovanjem jeseni, ki bo letos, če tukaj gledam, od 6. do 8. novembra. Sicer pa niso le praznovanja, tovrstna prireditve, športne, kulturne in drugačne, ampak v sklopu občinskega praznika vedno režete trakove. V minulih letih smo bili navajeni v Semiču velikih naložb, velikih trakov v občinskem prazniku, a tudi letos jih je bilo nekaj oziroma jih še bo. Tako je. V prejšnjih letih smo bili navajeni res velikih odmevnih investicij, velikih naložb, tudi financiranih z evropskimi sredstvi seveda. Kar nekaj smo postorili po Semiču in tudi po njegovi okolici. Letos je nekoliko drugače, saj se ena perspektiva končuje, druga se še niti ni začela, kar se tiče javnih razpisov. Tako da dokončujemo tisto, kar smo si že zastavili, recimo tudi ta velik projekt trajnostna oskrba prebivalstva s pitno vodo in varovanje vodnih virov Bele krajine, ki se po 5 letih letos tudi dejansko zaključuje in se stvari predajajo svojemu namenu. Drugače pa smo nekaj cest tudi prepastili, izkoristili sredstva 23. člena Zakona o financiranju občin, uporabili tudi sredstva za vzdrževanje gozdnih cest, ki so strogo namenska, in v sklopu tega smo uredili, popravili kar nekaj makadamskih gozdnih cest, bolj v nižinskem delu občine, pa tudi sedaj je trenutno v izvedbi izgradnja varovalne ograje na pobočju Semiške gore v tistem najbolj nevarnem delu, kjer preti kamenje, ki bi se lahko valilo v dolino, tako da bomo postavili res takšno pravo ograjo, da bo te mase lahko zadržala in seveda obvarovala tudi ljudi. Drugače pa
Dokončali smo tudi stopničke, mogoče malo manjša investicija, ampak dolgo let smo si želeli, da bi to uredili, dokončali, da je lažja peš pot nekako bližnica do železniške postaje in tudi to nam je letos uspelo urediti. Sicer pa v ponedeljek popoldne boste predali namenu največjo naložbo v sklopu tega praznovanja, povezano z projektom, ki ga radi imenujemo druga faza Belokranjskega vodovoda. Tako je. V ponedeljek smo se namenili otvoriti te večje pridobitve v Gorencih, nekako Sadinjava z Gorenci, Krč. V tem letu smo zamenjali azbestni cevovod od Gorenc pa do vodohrana na Krču. Zraven tudi obnovili, preplastili ceste in tudi po naselju zgradili tudi del kanalizacije v tistem delu, ki sovpada skupaj s cesto, nekje okrog 200 metrov kanalizacije tudi v Gorencih. Drugače pa bomo nekako obeležili vsta doprinos v tem delu občine, ki ga ni bilo malo v teh letih, namreč kanalizacij in pa tudi vodovodnih sistemov se je zgradilo kar za nekako 500 tisoč evrov. Preostanek tudi nekje okrog 500 tisoč evrov pa so še investicije druge, ki smo jih sočasno izvajali, oporne, podporne zidove, ograje, mulde, razne vodovode, vodovodne odcepe, ki smo jih še pač morali storiti, da smo nekako zaključili z asfaltom to investicijo in da se ne bomo več kar nekaj let vračali v ta del občine. Tako da ponedeljek bomo to predali slovesno namenu. Želeli smo, da bi bila ta otvoritev že v soboto, zaradi tega tudi vabim gledalce, da pridejo v ponedeljek, kajti nekako nam je vreme zagodlo, pa smo se nekoliko bali, da ne bi uspeli poasfaltirati in danes mislim, da bodo dela zaključena, tako da bomo v miru popraznovali v ponedeljek. In bo v ponedeljek svež asfalt, resnično. Vse nared, tako. Sicer pa projekt trajnostna oskrba prebivalstva s pitno vodo in varovanje vodnih virov Bele krajine se nekako približuje k koncu. Veliko je bilo narejenega, kot pravite, boste uspeli v občini Semič dokončati vse, kar je zastavljeno v tem projektu? Lahko rečem, da smo v občini Semič dejansko, kar se tiče na gradbišču, že vse dokončali. Sedaj smo samo še v postopku pridobitve uporabnega, zadnjega uporabnega dovoljenja za te investicije, ki smo jih izvedli letos, kot je cevovod Gradnik za Brezje, potem na Brezovici tudi investicije in pa tudi ta povezovalni cevovod od Gorenc pa do vodohrana na Krču. To uporabno dovoljenje še pričakujemo, drugače pa smo s vsemi deli zaključili in če potegnemo črto pod to res veliko investicijo sofinancirano s kohezijskimi sredstvi, lahko rečemo oziroma vidimo, da smo v občini Semič s tem denarjem zgradili kar nekako dobrih 20 tisoč metrov novih cevovodov, novih vodovodov, da smo pridobili eno novo vrtino, ki nam daje ponovno nove zaloge vode, uredili tudi črpališče, uredili za 800 dodatnih kubičnih metrov vodohranov v občini, na Osojniku, na Brezovici in pa tudi na Krču, da smo zgradili nekako skoraj 6 kilometrov novih kanalizacijskih sistemov, povečali čistilno napravo za 1000 populacijskih enot, pa še taki sporedni objekti, ki so potrebni za delovanje tega sistema, so bili zraven kot razni regulatori pritiska in podobno. Tako da lahko rečem, da smo s to investicijo moramo biti zadovoljni, kajti teh sredstev gotovo sami iz svojega proračuna ne bi mogli zagotoviti in ravno financiranje je bilo res zelo ugodno. Občina iz svojega proračuna dala samo 10%, 65% kohezija in pa 25% Republika Slovenija, se pravi zelo, zelo ugodno financiranje in sedaj bomo to nekako tudi z otvoritvijo v Gorencih slovesno obeležili, povedali in tudi nekako zaključili, predali namenu vse skupaj. Ste sedaj uspeli odstraniti vse azbestne cevi, ste uspeli do vseh hiš v občini Semič pripeljati zdravo pitno vodo?
Mogoče v samem centru Semiča še nekaj azbestnih cevi, še nekaj metrov, drugače pa te večje razdalje pa so zamenjane, med njimi tudi cevovod od Nestoplje vasi do Krče je bil eden tistih, ki smo ga v minulih letih zamenjali tudi v sklopu tega vodovoda. Tako da sedaj lahko rečemo, da dejansko imamo nekako pokritost s tekočo pitno vodo, zdravo pitno vodo v celotni občini. Nekje mogoče še kakšen zaselek po Semiški gori oziroma kakšna hiša, ki je resnično zelo oddaljena, smo že pridobili tudi ponudbe, da bi zgradili, vendar so stroški tako nesorazmerni s tem, da bi pač oskrbeli samo eno hišo ali kaj podobnega. Tako da bomo poskušali v neki prihodnosti tudi temu prisluhniti, vendar dejansko so stroški res veliki in gledamo, da oskrbimo pač gospodinstva, ki so dejansko živa, ljudje, ki živijo, da imajo prednost. Malo drugače je pa na področju kanalizacije in kanalizacijskih sistemov, ki bodo morali sedaj priti na vrsto, ampak, kot ste dejali, razpisov ni. Nažalost, razpisov ni. Danes smo sedeli, razglabljali o tem, če bi lahko sredstva pridobili obmejno, prekomejnim povezovanjem. Ne vidimo nekako teh sredstev, imamo pa projekte, pripravljamo se s projektno dokumentacijo, zaključujemo projekt kanalizacije Sadinja vas, Vapča vas, Trata in pa tudi Movrna vas, Krupa. Tam nas čaka še obsežno arheološke, ta predhodna arheološka izkopavanja, ker je pač to območje arheologije. Vendar pa bomo imeli to projektno dokumentacijo naslednjo leto, tudi upam gradbeno dovoljenje. Tudi na strmi poti pripravljamo eno tak manjši krak kanalizacije, da bi čim več hiš povezali. Vendar pa nekako ne vemo, kje bomo staknili sredstva za te res velike investicije. Mogoče, da bi preko zaledja reke Kolpe, kar se nekako mogoče bi zapakiralo, tako pravimo, v neko vodovarstveno zgodbo, ni pa še na vidiku nekaj sigurnega, no, da bi lahko to izvedli, tako da bomo, če ne bo šlo drugače, bomo nekako postopoma te manjše krake, da čim več gospodinstev pripeljemo na to našo čistilno napravo, kajti zavezali smo se določenim ciljem Evropi, ko smo to gradili in potrebujemo še nekaj priključkov, še nekaj hiš, da upravičimo potem tudi ta sredstva. Kaj bo s Semiško goro? To bo zelo velik zalogaj, če govorimo o kanalizaciji in kanalizacijskem sistemu. No, trenutno je Semiška gora v celoti in pa tudi kot, vse do kota, v območju, ki ga je država določila, da mora biti javna kanalizacija, tako zvane aglomeracije, so tudi na tem delu naš predlog države oziroma Ministrstvo za okolje je šel v tej smeri, da bi ta del izločili, kajti nesmiselno, negospodarno je vleči po Semiški gori tako drage krake kanalizacije. Bolj smiselno je, da ljudem pomagamo, da jim zgradimo male čistilne naprave ali kako drugače pomagamo, kar tudi nekako že sofinanciramo, vendar pa tam, kjer je javna kanalizacija predvidena, tega pač ne smemo delati, lahko sofinanciramo samo tam, kjer tega ni, pa čeprav ne vemo, kdaj jo bomo zgradili. Tako da Semiška gora je res v vsakem primeru problem zase, tako kar se tiče vodovoda, kot tudi kanalizacije, čeprav vodovod smo kar rešili s tem belokranjskim oziroma s to investicijo trajnostna oskrba, smo kar povezali Smuško cesto in pa potem samim središčem Semiča s kar lepimi metri vodovoda, pa tudi Iskri zagotovili nekako požarno vodo tudi s svojim vodom do industrijske cone. No, je pa nekako bilo v tej jeseni in bo zagotovo v prihodnjih dneh veselo po Semiški gori, ki ti letos vinogradniki pohvalijo z dobro letino. Oh, prav gotovo, v Semiču lahko rečem, da je vedno veselo, sploh pa ob Martinovem, seveda v pečenem kostanju, lepa, dobra letina, vsaj za tiste, katerim ni pomrznilo spomladi. To smo bili bolj tisti, ki imamo bolj spodaj vinograde, ampak v bistvu pa je pridelek odličen in
verjamem, da bo za Martinovo res veselo. In da bo to potrdilo že prvo ocenjevanje vin v Beli krajini, ki ga pripravljajo prav semiški vinogradniki. Tako. V sklopu praznovanja jeseni imamo tudi martinovanje in pred tem bodo naše društvo vinogradnikov pripravilo ocenjevanje, kjer bodo ljudje lahko videli, kaj so pridelali, se primerjali z drugimi in verjamem, da bodo letnik, da bo letnik dober. Tudi zaradi tega, ker so taka vsakoletna ocenjevanja prinesla tudi veliko znanja, ljudje so se veliko naučili in skoraj slabih vin več ne najdemo. Kakšna bolezen mogoče, ampak to pa tudi odpravijo. Nekih slabih vin pa dejansko ne dobimo več v Semiču. In vesela je informacija, ki sem jo slišala pred trgatvijo, da so sodi prazni, ker ni bilo slučaj pred leti, vina se tudi prodajajo in so nekako pripomorejo tej gospodarski situaciji v občini. Načrtujete tudi srečanje z gospodarstveniki v občini, tako kot vsako leto, kako pa kot županja gledate na to gospodarsko situacijo v semiški občini? Tako je, naslednji teden se bomo dobili s gospodarstveniki, z večjimi predstavniki gospodarstva pri meni, pač na srečanju. Pričakujem, da bo nekako pogovor stekel tudi v tej smeri, da dobim povratno informacijo, kaj želijo, kaj pogrešajo, kaj menijo. Drugače na splošno ni bilo takšnih pretresov v semiški občini v tem letu, kar se tiče kakšne dodatne brezposelnosti, tako da zaenkrat kar dobro kaže, v industrijski coni se zaposluje, tudi Iskra je obdržala nek nivo zaposlenosti, tudi slišimo, da zaposluje nove kadre, tudi visoko izobražene kadre, se pravi potrebujejo prodajnike in podobno. Drugače pa nekako si želimo, da bi v cono prišli še novi gospodarstveniki, nikakor ne moremo do te zemlje, ki jo moramo pridobiti nazaj in na katero je nekako dana hipoteka, podjetje je šlo v stečaj in postopek je dolgotrajnejši, kot smo pričakovali, vendar pa upam, da naslednjem letu bo tudi teh 6000 kvadratov na razpolago, ki jih bo občina dobila nazaj in še kakšen mogoče dodaten, da zagotovimo kakšno novo podjetje, čeprav nekako ni ravno čas privlačen za odpiranje novih podjetij. Tudi med mladimi nekako vidimo, da ni pravega interesa. Imeli smo že nekaj delavnic, nekaj srečanj na to temo, da bi nam mladi povedali, kaj oni pogrešajo, kaj potrebujejo, ki jim lahko gremo nasproti, tudi v smislu nekega podjetniškega inkubatorja. Vendar zaenkrat se mladi še niso odzvali. Ne vem, ali so tako preskrbljeni, ali imajo res vsi službe, ali pa je to res kakšna pasivnost v občini in bojim se, da je to slednje res. Ja, še vedno pa velja, da je naložbenike težko pritegniti v Belo krajino in s tem tudi v občino Semič zaradi slabe cestne povezave. Vem, da ste se belokrajinski župan nedavno srečali s predstavniki Darsa. So vam povedali kaj spodbudnega? Predstavniki Darsa so bili predvsem bolj realni, kar je dobro, da ni nekih prehudih obljub, ampak neko realno stanje in iz njihovega pripovedovanja oziroma videnja smo lahko ugotovili, da je nujno potrebno, da se znajdemo oziroma naša investicija tretja razvojna os, da se znajde v operativnem programu, ki je še v pripravi in se nekako pričakuje, da bo na spomlad bil tudi potrjen z naše strani in potem tudi poslan na Evropsko komisijo. Tako da naša naloga sedaj je, da izvajamo vse pritiske na Ministrstvo za infrastrukturo in pa tudi na Ministrstvo za okolje, da dejansko uvrstijo to investicijo ne samo do Revoza, kar je že v operativnem programu, ampak tudi še naprej, vključno s predorom Podgorjance, da se do leta 2020-2022 nekako pripravi vse za, oziroma da se že pridobi gradbeno dovoljenje in da je za novo perspektivo potem pripravljeno za gradnjo. Kajti, če tega sedaj ne bomo dobili, potem bo dejansko res tisto, kar je bilo v prvi različici operativnega programa, da bo gradnja po letu 2029, kar pa nikakor ne moremo na to pristati in bomo uprli vse sile. V ponedeljek
se nam obeta obisk ministra za infrastrukturo, gospoda Gašperšiča in pa tudi gospe Majcnove iz okolja in prostora. Tudi predstavnik ministrstva za gospodarstvo bo v Metliki, tako da bomo na njih ponovno naslovili apel in pa tudi zahtevo, da zagotovijo to umestitev v operativni program, kajti če nas ni v dokumentih, potem nas ni nikjer. To je ključno. Ja, ko govorimo o operativnih strateških programih, nekako ne le občina Semič, Bela krajina, že desetletja se govori, je zelo primerna za razvoj turizma, to je prihodnost Bele krajine. Ima Bela krajina ta operativni strateški program razvoja turizma? Ne. Trenutno veljavne neke strategije razvoja turizma nimamo. Vem, da je občina Črnomelj jo imela v preteklosti. Kar se tiče občine Semič, smo ta del turizma zajeli v naši strategiji razvoja. Do leta 2020 nimamo pa posebne strategije razvoja turizma in gotovo bi veljalo se temu delu res posvetiti, kajti narava, to, kar imamo za ponuditi, to je verjetno naša dut in na to bi treba staviti, kajti če gledamo nekaj poskusov teh ruskih investitorjev, ki prihajajo v naše kraje, očitno imamo res lepo naravo, katere se sploh ne zavedamo in tista mir, tista neokrnost in odmaknenost je nekaj, kar privlači določene ljudi in seveda treba ugotoviti, kaj je tisto, kar in pripraviti inovativne programe. Tako. Ja, slišati pa je, da letos ne bomo oziroma ne bodo smučali na Gačah ali Beli, da letos smučišče ne bo odprto, nekako sodi na področje semiške občine. Kakšne so vaše informacije? Ja, veliko smo imeli kontaktov z lastnikom Iskro, ki pač ima v lasti vse naprave, vso opremo. Občina Semič je pač lastnica zemljišč, na katerih vsa ta oprema stoji in je tudi jo dala v najem. Iskra nas je že poleti obvestila, da letošnje sezone pač ne morejo izvesti, ker je potrebno veliko investicijskih vlaganj, nekje okrog 140 tisoč evrov in da pač tega denarja si ne morejo privoščiti, da pozivajo občine, da ta sredstva zagotovimo mi. Mi smo se sestali Dolenjske belokranjske občine in ponudili investitorju oziroma Iskri, da lahko odkupimo del kart za svoje otroke, za svoje vrtec, šole in podobno. Nikakor pa ne moremo biti tisti, ki bi dali suh denar, ker tudi nimamo pravne podlage za to. In teh sredstev nekako do 40 tisoč evrov bi mogoče še zbrali, da bi zagotovili ta predhoden nakup, vendar pa se niso s tem strinjali, da je to za njih premalo, da potrebujejo najmanj 70 tisoč evrov. Tega jim pač ne moremo dati in kot vse kaže, sezone ne bo. Predlagali smo, da če ni možno teh investicijskih vlaganj na sedežnici izvesti, ker so res draga, da naj poskušajo z vlečnicami, tako kot smo včasih smučali, ko še ni bilo sedežnice, pa je bilo vseeno lepo, mogoče so bile malo daljše vrste, ampak nismo nekako prišli skupaj, nismo uspeli in pač vztrajajo pri suhem denarju za rešitev ene sezone, tega pa ne moremo zagotoviti. Županja, nekako se bodo iztekle minute namenjene naši nocojšnji oddaji, pa jo sklenimo tako, kot smo jo začeli z občinskim praznikom. Prihodnji teden bo osrednja slovesnost ob občinskem prazniku. Na njej boste podelili tudi občinska priznanja. Seveda. Praznovanje je tudi čas, da se ozremo nazaj, kaj smo naredili, pa tudi, da se zahvalimo tistim, ki so tudi doprinesli k temu. To so v glavnem ljudje, prostovoljci, ki so žrtvovali svoj prosti čas, ki so delali brezplačno in tudi letos bo tako. Podelili bomo tri plakete, to so najvišja priznanja občinska, eno društvu, prostovoljnemu gasilskemu društvu Štrekljevec, za vso njihovo minulo delo, za vso ves trud v zadnjih 80 letih, ker so pač letos praznovali to visoko obletnico. Posameznikom
pa bomo podelili dvema posameznikoma, namreč gospodu Marku Banovcu, tudi za dolgoletno delo tako na društvenem področju, kot tudi na področju raznih investicij, kjer sodeluje, kjer pomaga, se žrtvuje. Predlagatelj je bil kulturno društvo Orel, pa tudi našemu dolgoletnemu gasilcu, tudi sedaj predsedniku Gasilske zveze Semič, gospodu Janezu Malnariču, ki je tudi svoje življenje, lahko rečemo, posvetil gasilstvu, delovanju gasilstva in tudi njemu bi se radi zahvalili za to, ta doprinos k življenju, pestremu življenju in pa tudi lepšemu življenju v občini Semič. Častnega občana pa letos ne boste razglasili, je sklenil občinski svet. Tako je, častnega občana ne bomo razglasili, čeprav je bil dan predlog komisiji za priznanja. Bomo pa podelili tudi nekaj diplom, ki so v moji domeni, namreč diplomo gospodu Francu Starihi za njegovo delo na področju aerošporta, mladima kmetovalcema Alešu Judniču in pa Malnariču iz Vapče vasi, tudi kot spodbudo, ker sta pač mlada in nadobudna kmetovalca. Potem Antonu Pašiču, tudi na področju športa med upokojenci in pa tudi vsestranskega, tudi na področju gasilstva. Še ena je, samo trenutek. Ja, včasih uidejo imena, ker je vsega preveč na kupu v teh dneh. Vsekakor bo v semiški občini v prihodnjih dneh pestro in veselo. Bolj še preveriti, da kdo ne bi bil užaljen. Tako, tako je. Tako, županja Polona Kambič, ostane mi, da vam čestitamo v občinskem prazniku, vam, vašim občanom in zaželim uspešno delo tudi naprej, da bomo naslednje leto ob tem času lahko govorili o uspešnem letu v občini Semič. Najlepša hvala. Jaz upam, da se vaše besede pozlatijo in da bomo ob letu lahko se zopet pohvalili in zopet zadovoljni bili svojim preteklim letom. Vsem poslušalcem in gledalcem pa želim res prijeten večer. Hvala lepa in hvala za pozornost tudi v mojem imenu, dragi gledalke, gledalci. Želim vam lep, prijeten preostanek večera in vidimo se na slovesnostih, praznovanjih v Semiču oziroma v občini Semič.